Ja, poznam tremo zelo dobro, ampak sem jo izgubil, kar je potem na sredi šolanja, kako se temu rekli, ko sem hodil na nižjo glasbeno šolo. V drugem razredu sem bil na zaključnem izpitu ocenjen z dobro oceno, zaradi treme. Tako je profesor Alojz Lopič takrat to pač tako doživel, jaz tudi. In ko sva se naslednje šolsko leto spet srečala, treme ni bilo več, rekel, kaj pa se je zgodilo vmes. Sem rekel, ja, na Čopovi sem igral, Sva šla s prijateljem do očeta, pač znana zgodba, sem že v kakšnem intervjuju podal, ko sva hotela iti s prijateljem iz paralelke iz osnovne šole iz Šiške k očetu v hotel Slon, da mi da nekaj $10 za sladoled. Ga pač takrat ni bilo v pisarni. Jaz sem imel pa klernet s sabo, sem rekel, kaj te dej bo, mi dva lepo. Me je skiferček odprl, ti imaš neki nared, bo dala malo za vabo. Dobila sva za par kilogramov sladoleda takrat, In pa trema je šla. Ta pa je težko, ja. Ko moraš pogledati vase. Odprt za eksperiment, se pravi, kako bi se temu rekli, radoznal, boljši poslušalec kot govorec, nastopač, se rima z gombač, verjeten, kar se mi zdi fajn lastnost po tej tremi, ki je bila včasih. Drugače pa ne vem. Tako, ko sem len, sem tudi lahko blazno marljiv. Se pravi, v sebi imam neke stvari, ki jih poskušam z leti preseči, ampak še vedno so nekje globoko v meni, pa se ne delam, da tega ni, ampak poskušam biti vsak dan boljši. Godrnjalo. No, ti si bilo nazaj več 20 let, recimo, da sem bil piščanc, ko sem bil še pač otročji, recimo. Odličen kuhar, pa to, da se zdaj tudi znam kaj pomeniti, da se tudi včasih, ker tudi z moje družine je tako, da se, ko so bili kakšne težave, nismo znali s tem tako soočiti, da bi se usedli pa analizirali zadevo, tako da ostane nekje v tebi, pa moraš pa tudi kot nekak odrasel človek se s tem spopasti, pa videti, da drugače ne gre, da nehaš ponavljati te vzorce neke. Kaj pa vem, tako se je življenje obrnilo. Sem imel od otroštva že željo, da bi se pridružil kakšnemu cirkusu. Še prednji je bil Cirque du Soleil, sem gledal vse te trash cirkuse, žvelmi, Mojro Orfej, pa vse to vsakič gledal z velikimi očmi, najrajš klovne, pa živo glasbo. Tujina, ja, saj smo tudi s Terafolki probali v tujini, smo videli, da je to trd kruh, tudi tam. Nekaj pa vem, zdaj zagotovo pač dom, družina, svet je pa vedno bolj odprt, ni problem zdaj odigrati koncert ali pa kakšen poseben projekt, tudi na drug konc sveta pa se vrniti. Tako da ne vem, če bi prišla pa kakšna ponudba za kaj bolj resnega, pa bi potem razmišljal o tem, samo da bi zdaj nekaj na novo začeli, mislim, da prepozno, ampak nikoli se ne ve. Ja, teh je več zakajev, teh je ogromno, ker na odgovor, zakaj leta 2024 so še vedno vojne, je drugačen zakaj kot recimo zakaj samostojni ustvarjalci na področju kulture nimamo isti dan, ko zboliš bolniške plačane. Ker nekje lahko zakaj
kot čuden, nekje lahko resno. Tako da tudi toliko izrazov bi lahko, mislim, da 20 ne bi bilo dovoljno. To pa boljš, da ne pokažem tega v javnosti. To je pa rezervirano samo za 4 stene. To je dobro, ja, da je potrebno medsebojno spoštovanje, ker otrok bo vsak dan premikal meje in te imel na preizkušnji, ne, kot ti njega, ne. In v nekih vrednotah imamo že zelo odrasle pogovore, pa sta zdaj 12 in 13 stara in smo šli že čez marsikaj, preden je puberteta že se kar začela, ne, hormoni so podivjali, tako da smo imeli že kar nekaj odraslih pogovorov, takih resnih. Ampak otroka že od čist majhnega, ker se še nista zavedala en drugega, pa ker še nista vedela, da so midva starša, pa tako, no. Tam se ti začneš že učiti in spreminjati, ne. Ker če si ti utrujen, ni otrok nič kriv, ne. Čas pa znaš glas povzdigati ravno v takih momentih, ki ti popusti, no, potem, tako da da zagotovo z otrokoma se spremeniš, ne, na boljše. Če se ne, težko živi skupaj. Ponosen, ja, pa verjetno ravno na ta dva otroka, na to, da sva se z Ivano našla pred leti na bizarni prireditvi. Pa predvsem vesel, no, da imam take starše, ki sta me na tej poti v bistvu tako spodbujala, da sem lahko zdaj to, kar sem nekako hotel biti, no. To je najlepše. Kakšnih poškodb jaz v življenju nisem imel, ali pa kakšnih hudih bolezni, ne. Tako da kaj pa jaz vem, tudi če ni bilo, tudi če sem imel vaje samo v gledališču, pa sem recimo komponiral muziko, pa uporabljal inštrumente iz punk, ne, da nisem imel inštrumenta v roki, ampak da sem preko klaviature, recimo, da rečemo, da to ni tako, da bi imel inštrument v roki, čeprav pač sem igral na klaviaturo, sem se bolj ukvarjal s kompozicijo, pa če sem v teatru, pa sem bil na kakšnem kofetu, sem tudi slamce naredil, neko pihalo, ne morem svoje kože, ne. Drugače pa ni tako, da bi vsak dan ogromno vadil, ker je tudi se blazno veliko vozim, od Ljubljane v teater. Od oktobra do januarja, na primer, sem imel tako, da sem bil dopoldan v Kranju, v teatru na vaji, popoldan v Novi Gorici. In tako, to ni bilo samo pač en teden, ne, to je bilo nekaj mesecev in potem si lahko izračunate, koliko časa ti ostane za kaj pojesti, za mogoče koliko spati, ampak moraš pa še narediti za 2 predstavi muziko, moraš imeti repeticije tam s 7 igralci, pa z 12. In ja, pa vmes še koncerti, še vaje, drugi projekti, tako da, ja, zelo mešana obdobja so, no. Ko imam lahko inštrument v roki vsak dan, po nekaj ur, predvsem pred kakšnim bolj zahtevnim projektom, včasih pa po nekaj tednov ne. Ja, to pa zelo težko na kratko, ker tukaj pa treba več stvari omeniti, kako se je to zgodilo. Saj vemo, da se je to leta 1995 zgodilo, po 15 letih sistematičnih izkopavanj pod taktirko arheologa Ivana Turka, je pa gospod Janez Direc, ki je to kost našel preluknjeno in če skrajšam zgodbo, je bil potem za rekonstrukcijo tega inštrumenta, ker replika bi pomenil, da je isti kot original. In original je na 3 mestih je odlomljen, je manjkajoč.
In je profesor Ljuban Dinkarovski, žal pokojni, se s tem ukvarjal pred smrtjo zadnja leta in na stotine teh rekonstrukcij pustil za sabo, tako koščenih iz rjavega medveda kot lesenih, iz več kot 75 vrst lesa različnih. In začel sem predvsem zaradi klica Žige Staniča, ki je skladatelj in producent Simfoničnega orkestra RTV Ljubljana, Slovenija. On je napisal skladbo Baba za Ljubena Dinkarovskega, ki je pa žal ni javno izvajal, ker je prej pač preminul. In moja naloga je bila, oziroma sem se odzval v vabilu in še vedno igram na rekonstrukcijo, ki je v lasti Žige Staniča, ki me je Ljuben pred smrtjo podaril. Fascinacija pa je v tem, najprej to, da je to 60.000 let star inštrument in da je edini inštrument do zdaj, ki so ga odkrili, ki ga je naredil neandertalec. To pomeni, da vsa ostala glasbila, ki so bila že izdelana spod rok moderno, se pravi anatomsko modernega človeka. Tako da to je prva fascinacija. Test so že naredili, eksperiment z čeljustjo, robotsko sodelovanje z strojno fakulteto v Ljubljani, Narodni muzej Slovenije, da uvržejo tezo, da bi te lukence naredila zver. Ker to namreč Francozi, Nemci še vedno zdaj očitajo in se pravi, še vedno ni stopilo veljavo, da bi res vsi se strinjali s tem, da je to res en najbolj zanimivih artefaktov zadnjih pač nekaj 100 let. Fascinacija pa na koncu, če gledamo fiziko samo ali pa akustiko, je pa zvok sam, ker ima v sebi nekaj neopisljivega. Se pravi, Ljuben je vadil v gozdu, prišla lisica, se ulegla in ga poslušala. Mislim, to se ne zgodi po moje s katerimkoli drugim inštrumentom. In tudi jaz sem doma z domačo mačko naredil en eksperiment in ne reagira ne na klarinet, ne na basovski klarinet, ne na melodiko, ne na irsko piščal, ne na klavir, ne na francoski rog, kar je imela mačka že vse priložnost slišati, ne na violino, ne na trubento, ampak ko ona ležala na drugem koncu sobe, sem šel jaz na nasproten konc sobe in je bila ona še vedno tam in jaz sem začel igrati rekonstrukcijo in je bila v manj kot 10 sekundah premen. Tako da neki en kod, ta zvok mora nekaj imeti v sebi, nek zapis, nekaj fascinantnega. Vprašanje pa je, kdo je sploh to naredil. Mogoče je bila ženska, mogoče je bil nekdo poškodovan, ki ni mogel z drugimi na lov, pa je bil dalj časa tam v jami, pa se je s tem ukvarjal. Te vprašanja nova vsak dan se porajajo. Je pa res, da sem poleg Katinke Dinkarovski, ki je hčerka pokojnega Dinkarovskega, en redkih, ki se s tem ukvarjamo na tak način. In na način, kot je pač Ljuben odkril rezilni rob, s tem, da je kost obrnil na glavo in je začel igrati na ožji del, kot makedonski ali pa bolgarski kaval ali pa turški nej, pač isti tak princip, eno najtežjih pihal. Tako da je še vedno to z enim blaznim respektom počnem. Čez meje sem to že popeljal, tako da se da to slišati v kompozicijah Anžeta Rozmana in Kare Talve, ki sta delala za dokumentarne serije o dinozaurih, Prehistoric Planet, kot producenti v BBC. Tako da se to čez meje se pelje, naslednje leto bo 30. obletnica najdbe, pa EPK, tako da bomo videli, kaj bo. Ampak ja, 4 nove kompozicije so nastale v zadnjih 7 letih, prav zaradi tega, ko se s tem ukvarjam, sem jaz iniciiral tudi povabo Žigo Staniča, ki pozna inštrument do potankosti. Tako da razmišljam sem tem, ko sem vadil, zakaj so neandertalci to uporabljali. Ker če bi imeli samo za signal, ne bi potrebovali 3-4 oziroma še pol-5 luknje, verjetno ne. To ni naključje, to je perfektni inštrument. Res, tako da ne vem, kaj se bo
še naprej zgodilo. 7 let se že dela na 3D tisku, da bi to lahko 3D sprintali, da bi lahko prodajali v Narodnem muzeju, da bi lahko vsak od mladih ljudi do kogarkoli si nabavil to rekonstrukcijo in začel igrati. Ker ni tako, da boš kar čez noč to, ker je res zafrknjeno igrati. Blok flavto lahko daš v usta, malo da ne dojenčko, pa bo že nek zvok vam prišel, ker ima pač potrebno samo malo pihan, pa ima rezilni rob že narejen. To je pa tako zahtevno igrati. Če bi živeli v Makedoniji, bi to že igrali večina ljudi, ki znajo igrati kaval, bi imeli lahko že orkester. Je pa res, da zdaj razen teh zapuščine Dinkarovskega, ker ima ta pač sin in hčerka to v lasti, ni za dobiti nikjer tega. Tako da čakamo na 3D print, pa bomo videli, kako se bo to naprej razvijalo. Mnoge stvari so nam samoumevne v življenju, ampak kultura in umetnost, oziroma umetnost in z njo kultura, saj na našem prostoru niso take, tako da prosim, da vsi fani ali pa še ti, ki boste vzljubili katerokoli zvrst, podpirajte to, hodite na koncerte, ker tako kot igralec na odru, tudi glasbenik na odru potrebuje publiko, ker kot večkrat rečem, brez vas ni nas. Naslednje.